Spoštovane in spoštovani, pozdravljeni na šestem v seriji pogovorov od doma do doma. Veseli me, da lahko danes v naši sredi pozdravim dr. Mirta Komela, filozofa in pisatelja, profesorja filozofije in književnosti, raziskovalca in tudi svojega kolega z Fakultete za družbene vede. Mirt, lepo pozdravljen in najlepša hvala, da si vzel čas za današnji pogovor. Glede na to, da se poznava z fakultete, predlagam seveda, da se tikava. In že v tej predstavitvi zelo kratki sem par vlog navedel. Kjera ti je najbolj domača? Najprej hvala tebi za povabilo. Z velikim veseljem sem se odzval. Odzval sem se z obemi svojimi dušami, ki po čemer sprašuješ. Ne citiram Goethevega Fausta, dvoje src bi v prsih mojih, eno pač pisateljsko, drugo filozofsko. Mislim, da se v obeh vlogah počutim enako domač, drugače bi že davno eno ali drugo opustil. Nekako oboje se mi tako lepo dopolnjuje in me tudi, če mi dovoliš, malo v sladnosti izpolnjuje, da se ne bi bil pripravljen. Niti, če bi mi zvili roko in me postavili s pištolo ob zid, se ne bi odločil do zadnjega. Vzel bi oboje, ako tudi za ceno življenja. V redu, vse sem pričakoval, da boš nekaj tazga govoril, pravzaprav, ker se prav vidi iz svojih, tvojih produktov že. Ampak tisto, s čemer se zdaj soočamo, je ta pandemija COVID-a. Torej, in naenkrat se nam postavlja čist drugačen odnos do narave skozi to. Ker konc koncev za COVID lahko rečemo, da je nekaj, kar je v naravi nastalo, ali pa vsaj verjamemo, da je nekaj takšnega. In me zanima kakšen je bil ta odnos oziroma kakšna je vloga filozofije in mišljenja ter literarne umetnosti in humanistike pri določenju tega človekovega odnosa do narave, pravega odnosa ali pa, dajmo reči, boljšega, kot je bil do zdaj. Če se oprem na nama obema ljubega Spinozo, ne, ki je Boga definiral v sovisnosti, konsubstancialnosti z naravo, jaz mislim, da sta tukaj vsaj na prvo žogo ponujate vsaj dva paralelna odgovora, eden materialističen, drugi pa metafizičen. Materialističen je seveda ta, da to je naraven pojav, ki se je pač, ki je nastal in se razširil po svojih naravnih poteh. Metafizičen je pa pač ta, da je narava kot neko starogrško božanstvo tukaj se razjezila na človeštvo, ki je ni vzelo dovolj dobro v obzir. In na preseku teh dveh množic, materialističnega in metafizičnega, lahko vidimo točno vlogo človeka v tej zgodbi. Ne? Vlogo človeka, ki ga zelo lepo opisuje pravzaprav vsa literatura o kugi, začenši od Homerjeve Iliade, ki se začne s kugo v grškem taboru, preko Sofoklevega Oedipa, ki razrešuje dilemo kuge v Tebah, Via Boccaccio de Cameron, pa vse tja do Camijeve La Peste, v vseh teh primerih, ki gre v zelo raznolikne žanre, od epah, tragedije, od tragedijah, prozi in od proze k romanu, vidimo, da je poanta v končni instanci vedno ista in to je, da je človek odgovoren za nastalo situacijo. Tudi za tako na vides povsem naravne pojave, kot je kuga oziroma v našem primeru koronavirus. In ok, odgovornost človeka zdaj se da iz tega kaj še, kaj več izpelje pravzaprav. Najverjetneje bo v svetu po treba to vzeti za kup in vsaj nekaj časa živeti s tem virusom. To nič nam ne kaže, da bi karkoli drugače bilo možno. Treba se bo prilagoditi. Enkrat za spremembo, ne naravo prilagoditi nam. Ja, mislim, da bo treba, da imaš prav in da bo treba spremeniti paradigmo. Treba bo iti ven iz te razsvetljenske ali pa, če hočeš, postrasvetljenske paradigme, ne, kot ste jo opisala Dorno in Horkheimer, dialektika razsvetljenstva, ta instrumentalen odnos do narave, ki vlada še danes še toliko brutalneje in nasilneje, kot je vlada v času nastanka razsvetljenstva, treba bo pač opraviti to paradigmo in vzpostaviti neko novo, kjer ne bo narava v funkciji zadovoljevanja naših potreb, ampak kjer bomo mogli mi postati tako rekoč zelo zvesti in skrbni služabniki narave. Glede, če dovoliš sem še trenutek, glede tega, tega potem, ne, tega stanja potem, ko bo konec te krize. Vsi pričakujem
pogosto se pojavlja ta paradigma v smislu, kdaj se bomo vrnili nazaj v normalno stanje. Moramo ne iti nazaj v normalno stanje, pač pa naprej v normalno stanje. Stanje, kako je bilo poprej, je bilo že samo po sebi nenormalno in neuzdržno, še zlasti z tega okoljevarstvenega vidika. In zato moramo iti naprej in izumiti neko novo stanje, ki bo vzdržno ne samo za nas, ampak tudi za naravo. Ja, se tukaj me takoj spomni na to, kar imamo zdaj v Evropskem parlamentu, ne, da ne pozabimo na zeleni dogovor, ker v bistvu daje neko upanje. Daleč od tega, da bi bil prepričan, da je to dovolj, ampak vsaj gremo na tisto pot, kamor bi pravzaprav bilo treba iti. Zdaj nas stale kriza na to še bolj upozarja. Ampak hkrati s tem pa zelo hitro pridemo do drugega velikega problema, odnosa politike ali pa tudi ljudi, če hočeš, do stroke, ne, med epidemijo. Ne, oziroma tudi kakšna, ker si pokazal, da bo treba drugače razmišljati, v bistvu, koliko se bomo pravzaprav lahko na obstoječe stroke, še zlasti politekonomske, uprli, ker konc koncev je tisto, kar zgleda še večji problem kot zdravstven, je to, da celotna ekonomija stoji. To je zelo dobro vprašanje in v približku odgovora bi začel s tem, da je aktualna kriza pokazala dvoje problemov. Eden je ta, da nima strokovni, še zlasti neznanstveni diskurs take veljave, kot jo je imel nekoč, in da so se pojavile paralelno z medicinskim diskurzom, ki jaz mislim, da ima tukaj mora imeti glavno besedo pri rokovanju s to krizo, so se pojavljala neka mnoštva drugih diskurzov, ne, kjer lahko vidimo tisto nivelizacijo, ki se zgodi z recimo, pravimo ta male nesrečen izraz postmoderno. Ne, in to je, da lahko ima mitska s Facebooka enako pravico do svojega mnenja, ko gre za krizo koronavirusa, naprimer kot zdravnik, virolog ali pa katerikoli drugi strokovnjak, ki se s tem pač poklicno strokovno ukvarja. Ne, to je ena plat zgodbe in jaz mislim, da dobršen del škode je narejen prav iz tega, ker so ljudje bolj pametni, ko bi smeli biti v takej situaciji. Druga plat te iste zgodbe pa je to, če se dotaknu, zumemo pač politično-ekonomskega sistema, v katerem živimo, kjer je zelo očitno, bolj ko pogledamo v tako manjih razvitih državih, še zlasti tukaj ZDA, ne, kjer so trenutne debate na mizi te, kdaj ponovno zagnati gospodarstvo. Ne, ker Trump zagovarja zelo brutalni, neoliberalni, kapitalistični model, ne, da je treba pač, ne glede na ceno človeškega življenja, čim prej zagnati gospodarstvo. V tem smislu seveda je izziv vprašanje, kako v danih pogojih vendarle omogočiti gospodarske produkcije, da se ponovno zažene, ampak za moje pojme vsaj ne za ceno človeškega življenja, še zlasti ne za metanje tako rekoč množic in množic delavcev v praktično izpostavljeno tveganje, če že nekar v smrt. Ja, v bistvu, ko govorimo o tej politekonomiji, je v bistvu zadeva pravzaprav zame, ali pa en vidik, ki je pomemben. Ne? Danes so ljudje, ki si bi želeli biti izkoriščeni. Zgleda, da bo tudi po koncu tega, ko se bo gospodarstvo spet zagnalo, da bo še večji problem bodo tisti, ki so dejansko izključeni iz celote, ki jih niti izkoriščati noben noče, ker ti praktično nimajo od česa preživeti. Dejansko pa vsi govorimo, ali pa naj bi vključevali vse, ne bi smeli na dobenega pozabiti, v bistvu to so sicer lepe floskule, ki jih je pa zelo težko udejanjiti. Ne? V bistvu bodi si, da zdaj so bolj izpostavljeni starejši, saj ko gledaš v bistvu kakšno tveganje je to, ali pa na drugi strani tisti, ki itak imajo takšen ali drugačen hendikep in je še toliko teže pravzaprav razmišljati, plus vse tisto, kar je že itak v tretjem svetu, ali pa tudi pri nas, kaj so brezdomci izključeno iz celotne zadeve. Ja. Bi pravzaprav moral za vse to poskrbiti. Grozljivo fotografijo sem videl, kako so v Las Vegasu na parkirišču nekega hotela naredili provizorično taborišče za brezdomce, ne, v tem tako rekoč utelešenju postmodernega kapitalizma, ne, v Vegasu. Mislim, da to paradigmo lahko razširimo s pomočjo, recimo, če vzamemo tukaj Giorgio Agamena, ne, njegov koncept homo sacer. Ne. Vsaka suverena politična instanca deluje tako, da vključi nek določen mi in izključi neke druge, neko celo populacijo drugih ljudi. Ne. In to je v
ZDA še zlasti razvidno, recimo čisto statistično, pa temu, koliko jih je zdaj se prijavilo na socialno pomoč za brezposobnost. Številke so absurdne, absurdno visoke in ti pokažejo, kaj da ZDA še zdaleč niso država prvega sveta, kakor se zdi, če gledamo samo površino, samo fasado, ampak da je to pravzaprav res država tretjega sveta. Če gledamo odnos do te izjemno množične populacije brez dela. Ne? In poanta, ki bi jo mogli vzeti ne samo ZDA, ampak tudi v Evropi, še zlasti v Evropi, zares je ta pravzaprav zelo staromoden koncept socialne države, ne, kjer lahko zelo enostavno vidimo. Ne, dobra je država, ali pa merilo dobre države je, leži v temu, da pogledaš, kako ravna z najšipkejšimi, najreljivejšimi skupinami. Ja, to si veljalo je do zdaj in veljalo bo najverjetneje tudi potem. Pa recimo, če postiva to zadevo mičke na strani in greva na neki, kjer si ti velik specialist, ne, na dotik. Ne. Teoretsko specialist. Ne, ne sem teoretsko. Mislim, da znaš to povedati, mislim, sploh to dvojnost, ne, od fizičnega, ne, in na drugi strani bistvu dotika z jezikom. Torej, ta razumevanje fizičnega distanciranja potrebuje kakšno reformulacijo. Mislim, da se jih par zadev zelo lepo formuliral že, da ga moramo prenoviti zaradi tega, da si bomo socialno bliže. Torej, fizično, socialno, ti dve kategoriji sta zelo pomembni. Absolutno in v tem smislu, že tako, ko si razgrnil, tako, ko si artikuliral vprašanje, lahko slišimo razliko, ne, da v bistvu je mogoče koncept socialne distance zgrešen natanko v temu, ker ne gre za socialno distanco, gre za zgolj za fizično distanco. To, da moramo se izolirati fizičnih dotikov eden od drugega, zato da se pač virus ne prenaša oziroma prenaša v čim manjši možni meri. Ravno obratno pa potrebujemo socialno bližino, socialni stik, ne, kjer ta stik nikakor ni gola metafora dotika ali pa nadomestek surogat tistega pravega fizičnega telesnega dotika. Jaz mislim, da je ravno obratno, ne, da je pravzaprav fizičen dotik surogat tega prvega, če hočeš, socialnega, psihičnega, mogoče starogrško rečeno duševnega stika, ki ga imamo ljudje med sabo, ki se manifestira med drugim tudi kot telesni stik. Ne. To, kar moramo v sedanji situaciji redefinirati, je natanko ta pojem dotika, ne, ki ga ponavadi zmotno, vulgar, materialistično reduciramo zgolj na te telesne odnose, ki jih imamo, kar je povsem v skladu z duhom časa. Ne. Mislim, časa, ki je minil že časa pre ante, pred to situacijo, v kateri je bilo telo tisto prvo, ne, kjer so vsi skrbeli za svoje telo, ne, kjer so vsi tisto starogrško skrb zase, o kateri govori med drugim Foucault v seksualnosti, so razumeli zelo enoznačno kot skrb za svoje lastno telo. Ne. Medtem, ko so stari Grki seveda skrb zase razumeli v prvi vrsti kot skrb za svoje duševno blagostanje, ki je predpostavljalo natanko to intersubjektivno razmerje z drugimi. Nobena etika, kaj šele politika, kaj šele retorika in ne nazadnje tudi filozofija ni možna brez stika z sočlovekom. Ja, sej. Zakaj sem rekel, da si tak specialist? Zaradi tega, ker si pisal in v filozofiji in na drugi strani v literaturi, krati pa tudi raziskuješ bistvo na tem področju. Torej, si dosegel par, kar za humanista, kar enih par odmevnih zadev. In če prav razumem, tudi zdaj upaš, da bo še enkrat naredil takšen preboj, ker se še vedno ukvarja s to temo. Ja, nadaljujem. Ponovno sem prijavil ERC, European Research Council grant na temo dotika, s tem, da tisti prvi projekt, ki sem dobil, oziroma RRS komplementarno schemo, je bila namenjena raziskovanju, ker sem svojo skupino raziskovalcem delal, pač razmerja med dotikom in jezikom. Po eni strani, kako jezik in posledično kultura strukturira na načine, kako se mi dotikamo, ne, recimo najbolj priročen primer ta, da na severu seveda obstaja ta kultura noli metangere, ta kultura nedotikanja, ne? Bolj ko greš na jug, bolj ko greš v Mediteran, bolj se ljudje dotikajo in če naj aktualiziram, tudi v tej situaciji se je to izkazano. Ne? V tej situaciji samo izolacija, fizične distance najbolj trpijo mediteranske populacije od Španije, Italije pa tja do Grčije, zaradi tega, ker so bližje poprej navajeni biti tudi v telesnem stiku toliko bolj eden z drugim. Ne?
Na drugi strani pa tisto, kar je mogoče malo bolj, kako bi rekel, specialistično vprašanje, pa mene osebno tudi najbolj intrigira, pa je ravno obratno, kako dotik sam strukturira jezik, kako lahko znotraj jezika najdemo moment dotika in recimo tradicionalna lingvistika je miselna jezik zgolj v teh kategorijah fonemov in grafemov, teh jezik kot vizuelni ali pa akustični pojav, ne, to, da jezik pišemo ali pa govorimo in posledično beremo in slišimo. Umanko pa je ta moment, ki me zanima, zaradi katerega sem skoval koncept haptema, ne, te minimalne taktilne enote jezika, kakor se najlepše kaže v Brailovi pisavi za slepo oziroma slabovidne, ne, kjer imamo direkt materializirano to taktilnost samega jezika. No, zdaj v tej novi raziskavi, ki sem jo prijavil in katere rezultate čakamo, verjetno se bo razumljivo zavleklo zaradi te situacije, pa gre za korak naprej, kjer poskušam se ukvarjati z matematizacijo dotika. Z ne golim štetjem in statistiko, ampak z aritmetizacijo in geometrizacijo dotika. Za primer, recimo poskušam misliti skozi Lacanovo topologijo vozlov, kako je dotik pravzaprav vozel treh registrov simbolnega, imaginarnega in realnega. Ne? In to nam lahko recimo zelo lepo tudi da se skozi to interpretirati tudi današnjo situacijo, ne, ker imamo ta objekt koronavirus, stika s koronavirusom, ne, ki ima vse le že tri različne razsežnosti. Ena je ta realna, ki pač zadeva naše biološko razboljivo in umrljivo telo, druga je imaginarna v smislu to, kar si vsak predstavlja, da bi stik s tem virusom proizvedel in ne nazadnje simbolna je pa ta, ki se nanaša na celotem politično, družbeni in kulturni okvir, v katerem se nekdo znajde, ko recimo pride hipotetično v stik s koronavirusom. Ne? Ja, bom še eno dimenzijo dodal, v bistvu kot eno vprašanje, ker v bistvu se te najbolj spomnima, pa najbolj mi je tako prezentna, ta tvoja doktorska dizertacija, v bistvu, ko si pa peljal v bistvu na eni strani diskurs, na drugi strani pa nasilje, nekaj, kar običajno ločujemo po vsem in ti si pa v bistvu zavozlal ti dve zadevi toliko in zdaj, če zadevo zavozlamo še malo, ne, pa damo zraven še dotik, imamo nasilje lahko tudi skozi, ne zgolj skozi družbene odnose, ampak pravzaprav pa skozi strukturo, ker je isto, ki ga ne vidimo, fizičnega, itak razumemo vsi, ne? Ampak tudi v diskurzu. In tisto, kar me zanima znotraj tega, je pravzaprav, a to prispeva k neki reformulaciji tega, kaj naj bi politika bila, ker je običajno jo zvedemo, ne, tako lepo bi jo zvedli na diskurs, na razpravo, ja, na demokratične procedure, lahko tudi na pravo, ampak vedno se skriva noter na takšen, na drugačen način nasilje. Ne? Uh-huh. Drži. Ja, tisto, kar je bilo recimo zame izhodišče v tisti doktorski dizertaciji je bila moja podlaga, pač preden sem šel delati doktorat iz filozofije, sem vendar študiral na FDV-ju sociologijo, med drugim tudi poslušal takrat tvoje predavanje in tako. Klasično v bistvu teorija družbene pogodbe, ki se je vzel za izhodišče, so predpostavljene na tanko to, kar velja še danes in kar si pravkar lepo opisal, in to je, da ko govorimo o politiki, si predstavljamo, da je to prostor nekega enakostnega diskurza brez nobenega nasilja oziroma iz katerega je nasilje kot predpostavka pač izločeno. Ne? To, da imamo lahko opravka s politiko, pomeni, da nasilje tukaj nima ali ne sme imeti mesta. Ne? Pa vendarle, no, skozi določene filozofske obrate, predvsem sodobnejših avtorjev, sem poskušal zabeležiti prvem koraku, kako znotraj samega diskurza misliti nasilje in v resnici že na ravni vsakdanjega izkustva lahko to vidimo. Kaj znam, primer, ko nas nekdo užali, ko nam vrže žaljivko, ne, nas to prizadane. In to je direkt nasilje diskurza, ki zadane v samo bistvo nekaj osebe. Na širši ravni, ko gre za pač za vprašanje celotne skupnosti, pa je seveda to politično vprašanje, ne, kjer imamo lahko izjave ali pa nek diskurs, ki je inherentno pač nasilen in dovolj je, da pomislimo samo na nacionalistični diskurs, kako nasilno izključuje vse druge pripadnike ne istega naroda, stališča katerega nekdo neki
na videz nedolžno politično demokratično reče. In v tem smislu je ena izmed debaklov, ki so, če pravšiš mene, smešni, pa vendarle živo kažejo na ta problem, so te, ne, kaj zdaj, skoraj v solipsističnem logičnem loku, ne, kaj zdaj, a svoboda govora predpostavlja, da dopuščamo tudi sovražni govor, ki je implicitno nasilen do določenih družbenih skupin ali ne. In če sovražni govor zamejimo, a imamo še opravke s svobodo govora ali ne. Jaz mislim, da ta dilema je lažna dilema, logično, sofistično se seveda da tako argumentirati, politično pa je jasno, da ne. Ja, znotraj predsednik državnega zbora in si imel realno politično skupno menežeriranje take situacije in ne, dajanje in jemanje besede ne, in presojanje, razsojanje v živo, zdaj, katera izjava je šla predaleč. Ne? Ja, mislim, več ne pomagajo tudi pravila, če so napisana. Običajno te presenetijo s kakšno zadevo, ker ti tudi oni strokovci pri teh stvarih ne pomagajo. Na koncu sem se pa naučil nekih stvari ne, in v bistvu bi se mogoče zaradi tega vrnil nazaj k Spinozi, da politika gre na koncu skozi telo. Ne, ko si v nekem boju, v političnem konfliktu, ja, demokratičen, ni kaj, ampak če ni tega občutka, nisi pri stvari, nisi prisni, takrat čutiš z celim telesom. In Spinoza je z tega vidika saj meni blazno zanimiv, ker v bistvu je tako na eni strani um kot takšen izpostavo ali pa razum, razmišljanje na eni strani in na drugi strani nikoli ni pozabil na to, da smo ljudje tudi čustvena bitja in da nismo nič posebnega v naravi. Ne? Mislim, tudi čudovito veliko izpeljal za današnji čas ima. Ampak ena, ki mi je pa posebej draga, pa me zanima v bistvu, kako ti gledaš na celotno zadevo, je seveda tudi ta, ki je vezana na nek način na družbeno pogodbo. A s tem si pa začel. Sem šel pogledati nazaj v bistvu mitologike družbene pogodbe. Ne, v bistvu, kakšne mitske zadeve se jih dejansko so. Ampak tisto, kar si pa na nek način predstavljamo neki, čemu se reče legitimna politična ureditev. Ne, ljudje morajo na nek način pristati. Na tiste, ki jim vladajo. Ne? V minimalnem vidiku. In znotraj tega seveda so številni avtori. Tista klasična zadeva, ki se nam danes postavi, ne samo zdaj, če ob terorizmu, ne? Ali pa tudi ob migracijah, ki so jo postavili. Je v bistvu, da moramo žrtovati svoje človekove pravice, pa človekove pravice, ki so itak od vseh, niso samo naše, vsem jih moramo priznavati, zato, da dobimo neko varnost, ne? Varnost od države. Da je to enkratno dejanje, Spinozi to nikakor nikoli ni bilo všeč. Ne? Vedno je rekel, da to te pravice lahko v skrajnem primeru vzame nazaj, saj ne takoj. Ko zadeva postane nevzdržna, se je treba zavedati, da je odhod vedno možen. Tudi tem je bil različen od številnih drugih filozofov in zaradi tega ga, po mojem, tudi niso zelo čistili, pa ni bil ravno na preberi ga listi, ne? Ampak na kaki drugi listi. Ne? Tudi primerjavi s kakšnim Kantom, ne? Ker ti lahko javno razpravlja samo v Boga. Razpravljaj pa v čemerkoli hočeš. Kaj, kako se ti počutiš ob vseh teh? Glede na to, kar si takrat pisal, bi kaj spremenil, ker takrat ga nisi imel nota. To je recimo takrat ga v diplomi ga ni bilo, sem šel pogledati. Ni še bilo, ker sem imel večinoma družboslovne reference, nisem še prišel do filozofskih avtorjev takrat. Zagotovo bi se spremenilo tudi zato, ker prav na to temo, ne, na ta slovit Kantov stavek iz odgovora na vprašanje, kar je svetljenstvo, ne, se pravi, da spravljate javno svobodno, kakor hočete, ampak bodite poslušni. Ne. Predpostavlja pač neko pozicijo med svobodo mišljenja na eni strani in neko zelo omejeno svobodo delovanja, ne, ki mora biti v skladu z zakonom, naravmi, običaji, seveda celotnim političnim redom. Zanimivo je to, da dva avtorja ne, iz francoskega strukturalizma ali poststrukturalizma ne, in Foucault in Althusser sta tako rekoč odgovorila na to ta Kantov odgovor s pomočjo istega avtorja in to je Spinoze in sta poskušala pokazati izhajajoč iz prvih definicij, ki jih Spinoza poda na začetku svoje etike, ne, kjer govorijo pač konsubstancialnosti mišljenja in telesa, sta poskušala pokazati, da nikakor ni mogoče svobodno misliti, če ne moreš tudi obenem svobodno delovati. Poskušala sta pokazati konsubstancialnost, sovisnost mišljenja in delovanja
tega telesnega, recimo, momenta znotraj politike in filozofskega, mišljenjskega, da pravzaprav ne moreš odrezati enega od drugega in da je oboje hkrati vse leže prisotno. Ne? In da če ti umetno ločiš eno, pravzaprav narediš restrikcijo tudi na ravni drugega. V tem smislu mislim, da je ne samo v Kantovem času, ampak še zlasti v današnjem času, največja, da rečem tako, ideološka prevara liberalnega, svobodnega diskurza na tem, kot ta, kdorkoli lahko reče karkoli. Ne? Tista tiha predpostavka pa je ta, vendarle mora biti poslušan. Ne? In v tem smislu, več kot je svobodnega diskurza, več kot je internetnih in drugih socialnih platform, ker ljudje izrečejo, lahko izrečejo in tudi dejansko izrečejo vse živo in stvari, ki ne bi smeli nikoli biti izrečene tudi, pač vsak res reče, kar mu pade na pamet, skoraj kot da imamo opravka z neko internetno psihoanalitsko seanso, ne, z raznoraznimi pacijenti, ki govorijo stvari, kako jim pač padejo na pamet. Na drugi strani pa imamo neko zelo restriktivno polje političnega delovanja, kdaj lahko sploh ljudje, in ne govorim niti posameznik, ampak kdaj lahko ljudje skupinsko, kolektivno delujejo. Zelo, če pomislimo dobro, so to zelo redke priložnosti. In še zlasti ta situacija zdaj je, mislim, da ko seveda obstaja prepoved javnega zbiranja, že več kot tri ljudi je pač problem, je pokazala natanko na to plat, ne, da v bistvu je kot nek fotografski negativ pokazala problem, ki je bil poprej mogoče potlačen, zdaj pa je prišel na dan. Ne. Ja, žal bo mogla počas končati. Zahvaljujem se ti, Mirt, za tvoj čas, zelo zanimiv pogovor. Šla sva praktično skozi vse in mislim, da vsaj tu pa tam pokazali in še zlasti ti si pokazal, v bistvu, da se da v filozofiji pa v recimo težkih teoretskih zadevah govoriti na relativno preprost način. In da so to stvari, v kateri bi ljudje morali pravzaprav več vedeti, tudi zaradi tega, da bi se da bi lažje mislili svojo glavo. Ker v bistvu tudi tega se je do določene mere treba naučiti, ni kar tako dano. Vsekakor, torej, hvala za pogovor. Vsem želim lep konec tedna in vas vabim, da ostanemo skupaj doma tudi v prihodno sredo, ko se bom pogovarjal z Aljošo Škaperjem, pobudnikom prvega slovenskega portala dostopnih točk za globalno obiranje.